Torej, naš izlet se bliža koncu, a naša zadnja postaja je Grossglockner, če nam rata, če nov sneha. Jaz mislim, da nam bo kar ratali in to z novim Ford EcoSportom, katerega test bova posnela danes. Za veliko ljudi je bil prvi Ford EcoSport kar en grdi raček v Fordovi paleti. In tudi za najo, meni se zdi. Ja, nažalost mora priznati. Ampak, ko so predstavili prenovljenega Forda EcoSporta, so pa mi jo kar malo pogledali, wow, lej, mislim, to pa ni toliko slabo, a ne, pa znebili so se tiste zadnje gume. Čeprav sva zdaj ugotovila, da v bistvu mogoče bi jo lahko pa še zmeri imel, a ne. Ohranja tisto unikatno odpiranje zadnjih prtlažnih vrat. Pa zelo, zelo lepo so posodobili notranjost, tukaj se pa sigurno oba strinjava. Ja, točno tak. Hello. Guten Morgen. Servus. 26. Mhm. Is it snowing up? No. Okay. Ni snega, ker imamo letne gume, bomo namorata. Od 24. Thank you. Yeah? How are you doing? Ja, ja. Bye. Wow. Še nalepko dobiš, da si bil gor. Do. Ker je zuni orang mraz, pa tudi precej piha, zato zvok ne bi bil dober, bo mi dva danes večino stvari povedala kar noter v avto med vožno. Ne, nama zameriti brus. Tale EcoSport je opremljen z ST-Line opremo in pa zelo lušno modro barvo. Pa ima v bistvu 1.0 EcoBoost motor, kar pomeni, da ima 6 prestav pa 140 konjev, kar je po mojem neka standardna izbira za tak avtko. Zdaj pa rekel sportu je tak, da je prav kakšnih dinamičnih poskusov skozi ovinke navž delal, kaj še zmeri precej mehk, ampak glih zaradi tega, kaj je mehk, je ful dober za kakšne dolge pati, kar pa meni, da priješ na cilj spočit, pa še zmeri lahko fajn uživaš v razgledih, tako danc. Mene tale nov EcoSport spominja na eno baby kugo, tako z vseh kotov, ki jo pogledaš, res ena mini varianta kuge. In s tem ST-Line paketom zgleda še malo bolj športen oziroma lahko rečemo tudi agresiven, pa res mu paše. Teha pač hočete imeti, res. Ena zadeva, ki jo takoj opazim, je, da ta avto res nima veliko kroma. Tudi tale maska sprednja je v glos črni plastiki in res doda k agresivnosti. Luči sicer niso nič posebenega, dnevne LED luči, ki so precej mehne, pa tale projekcijska leča, dolge so pa halogenske, tako da tukaj je še prostor za napredek. Dejansko tale črna streha res paše, naredi avto še bolj športen, vsi ste brički pa špehli so tudi črni, pa tale 18-culska platišča, to je res hudo. A ja, no, pa še ta spoiler, teha ne vidimo pri vseh Fordih. Res je velik, ta zdaj lahko uporabil še marsikje druge. Pa všeč mi je, da se niso igrali z umetnimi izpušnimi nastavki. Pač nima jih, skrit je spade in to je to. Zdaj prtlažnik se odpre pa novat tukaj, ampak potem pa tle. In prtlažnik je res dost velik, glede na to, da smo za čez vikend nabrali vsa ruba, kar je pač lahko vzamemo. Pa ni ta kromletvica, osamljena tudi na tej strani, tako to. Se ste sami slišali unga strica prej na vhodu, res? On je rekel, da ni snega, ampak je, mi imamo pa letne gume. Pa ena neumestna zadeva, ne, če še niste bili na Grossglocknerju, pejte. Mi se vsako vink ustavimo pa fotkamo te hude razglede, pa se peleš naprej in misliš, ok, zdaj se bomo malo pogrelo v avtu, pa spet vidiš en hud razgled, če namo mi danes zmrznali, pa namo nikoli verjetno. Na tem izletu smo se mi res veliko prevozili in moram reči, da niti enkrat nisem pomislil, joj, škoda, ka ta avto ni dizel, ker mu res paše, ampak, je pa tudi dizelska opcija 1.5 motor EcoBlue in tudi možnosti v kombinaciji s štirikolesnim pogonom. Tisto bi pa tudi radi probali, wink, wink, Ford. Ker zna biti zelo zanimiva zadeva, tak mehan avtek pa štirikolesen pogon. Ma bi šli še enkrat za. Po zimi. Tale EcoSport ima prav tako ST-Line paket notranjosti. To pomeni, da so sedeži oblečeni v delno usnje, delno pa tudi Alcantaro, kar res pripomore k prijemu, da te močno drži v sedežu. Zraven pa ima tudi kontrastne šive.
Pa poleg tega dobite tudi aluminijaste stopalke. Pa ful je dober, da se uporabil volan iz Focusa, kaj je pač res lepo oblikovan, pa spod, da je še prerezan. Ima tudi Sync 3 sistem na dotik, ta večji zaslon, pa Bang & Olufsen ozvočenje, kaj nam je na tem potovanju res prišel prav. Razen tega, da smo imeli 5 komadov na USB ključku, ampak zvočniki so pa super. Ima tudi zelo lep zalogaj opreme, se pravi ima parkirne senzore spredaj zadaj, parkirno kamero, gre ti sedeže vin volana, kar pride še kak prav zdaj. Pa tudi ogrevanje vetrobranskega stekla, pa tudi nekaj asistenčnih sistemov, med drugim tudi ta bliz za nadzor mrtvega kota, da na avtocesti ne spregledaš, če je kdo v tvojem mrtvem kotu, pa bi hotel zamenjati pas. In tako prepreči nesrečo. Ko pa govorimo o notranjosti v glavnem, je pa to še zmeri en lep Ford, vse je lepo prijetno na otip, razen tale trda plastika tukaj na vratih bi bila lahko malo mehkejša. Ampak če pa gledamo primerjava s te prejšnjim, te starim, je to kar velik napredek. To se pa strinjam. Današnji log zaključuje na 2504 metrih. In za konec bi se rada zahvalila še Ford Sloveniji, ki nam je posodil tega malčka, ki se je res izkazal za super družbo na tem Eco Road Tripu. V teh dneh so imeli kar ene par finih izjevov, ki ste jih lahko ali pa jih boste pogledali v najnih vlogih. Za konec pa lahko skočite tudi v najno spletno trgovino, pa si naročite te fine tople kapce zdaj pred zimo. To je to od naju za ta vlog, subscribejte, lajkite, delite video, pa se vidimo v naslednjem. Čau!